Živijo danes v oddaji Na vdih, sem z vami Tatjana. Danes nekako bi predstavila temo Nič ne pade iz neba in kaj izberemo, kaj izbereš. Ker je letos tudi po kitajskem horoskopu leto kovinskega bivola, to nekako, kaj to pomeni? To pomeni, da bivol prinaša s seboj tudi značilnosti, ki niso vsem všeč, nič ne pade iz neba, za vse se je treba potruditi. In letos imamo neomejeno priložnost, da se trudimo, in ne čakamo na boljše, brez da kaj narediš, da sodeluješ. Ni to, da boš že, bodo že drugi naredili ali pa bom že tako kot drugi ali pa si neodločen, nisi za, nisi proti. In čakaš, kaj se bo zgodilo, ampak vzameš pač tisto, kaj v tistem trenutku, kaj ti nudijo, brez da bi se trudil kaj za to, ampak pač, kaj drugi vse to delajo, bom pa še jaz, ne. V vsem tem si lahko ujet, v neko past, sploh ne veš in pol še si nakoplješ še večji problem, še večjo situacijo, še bolj bremenilno, zato ker nisi aktiven. In to ti da možnost, da izbereš ti, kaj boš. Ne da čakaš, da ja, sej bo, pa ko da tisto čakaš, kaj bo ti z neba nekaj palo dol, ne bo. Z neba ti bo palo samo takrat, če boš aktiven, je možnost. Tudi to lahko ste že kje zasledili, da je marsikomu kaj tudi z neba palo, ampak lahko je tudi v negativnem pomenu. Tako da ste lahko slišali mogoče tudi ta rek strela za jasnega neba. Tako da bote pozorni, da ne bote nekih izbir delali, ker vas lahko doletijo tudi takšne, jaz bi rekla, to so te pasti ujetosti, ko nismo pozorni, ko ne naredimo nič, ampak sledimo pač eni čredi ali nekomu, nečemu in pač gremo v tisto stran in pol vidimo, eni opazijo, da so padli v past, se zavedajo tega in izberejo drugo pot. To se zdaj masovno dogaja, eni pa pač ne in capljajo. Ja, če pa vsi, zakaj pa še jaz bom tudi, ne, se nimam druge izbire, brez da bi sploh razmišljalo, brez da bi sploh kaj naredil za to, ampak kar čaka, da bo boljše, ne bo boljše, nič ne bo boljše, če nisi aktiven. In smisel, kaj je tega, nič ne pade iz neba je, kaj ti izbereš, da se ne trudiš, to se pomeni, da se ne trudiš za nič, ampak enostavno čakaš, ne bo rezultatov, ne bo sprememb, ampak boš plaval v svojem tem, jaz bi rekel, blato, ki si ga sam ustvaril, zato ker si vleko z tem svojo nepozornostjo, svojo nebudnostjo, situacije, probleme, ki so te poglabljale še v večji, jaz bi rekla po domače rečejo, v drek. Da čakaš, da bodo drug rešil situacijo ali pa tvoje življenje, ne bo. Ti jo moraš sam začeti reševati s tem, da se prvo zavedaš, da ne iščeš krivde v nikomer. Nobeden ni kriv, da je to tvoja situacija takšna, zato ker ti si sam dovolil, da je prišlo do te situacije. Ja, ima veliko vplivnikov, mislim, veliko vpliva je različnih okolje, ljudje, narava, sistemi, karkoli, ima ogromen vpliv na naše odločitve, ampak mi smo tisti, ki rečemo, izberemo, v katero smer bomo šli. Raziskujemo, razmišljamo, vprašamo, pogledamo, včasih tudi se odločimo za eno stvar, pa nam pol se pokaže, da ni bila ta prava, ampak si se vsaj odločil in si vztrajal. In to ne pomeni, da tisto, če se ti je to enkrat, dvakrat zgodilo, da ne slediš več temu, ker to pri veliki večini pol naredi odmik.
in sledi neki čredi nekemu, jaz bi rekla, to je tak nagon, ko reka in pol, kar teče, tisti, kjer je bolj pristrane ali pa kjer je bolj še splava in se reši, drugače pa te tok reke odnese. In če nisi pozoren, se to lahko zgodi kaj hitro. Tudi to, da si zmeden, neodločen, labilen in te hitro potegne tista stran, ki ti trenutno bolj ugaja, brez da bi pomislil, kaj ti ta situacija prinaša, kaj ti da vnaprej, ampak enostavno slediš nečemu. To pomeni, da ne izbiraš svoje volje, ampak izbiraš kolektivno voljo in več je tega, bolj te ta tok notri požre in vedno težje izhajaš pol v tisto smer, v tisto pravo pot, ki je tvoja pot. Zato letos je resen leto, ki moramo biti zelo aktivni, namenjeno s tem, da se trudimo in ne čakamo, da bo nekdo drug rešil naš problem ali pa kakšno drugo situacijo, ker je ne bo. Vsak pri sebi naj začne reševati svojo situacijo, s tem, ko začnemo reševati pri sebi, se to širi, gre kolektivno in se začne tudi masovno na večjo reševati problemi. A veste, da je tudi bela barva tista, ki podpira srečo, plus tega pa po feng shuiu še rumena in zelena barva prinašata blaginjo in uspeh. Zato si lahko tudi skozi barve pomagate, da aktivirate v sebi srečo, da izberete tisto srečo skozi barve, da nosite več bele barve, da uporabljate v svojem stanovanju ali pa tudi na svojem delovnem mestu več bele barve. Zakaj? Ker skozi belo barvo, če nosite veliko bele barve, boste začeli biti bolj vi. Tista prvotnost, kar res zares ste vi. In ta rumena barva pa zelena barva pa pridajata ta navdih, da čutite hvaležnost do vsega, kar je okrog vas, kar lahko za svoje življenje izkoristite. In pa zelena barva, da skozi svojo srčnost, svojo to zaznavanje prvo sebe, pridete do večjega uspeha. To ne pomeni do uspeha, da bote lahko bolj bogati, možnost je. To nikdar ni možnost je, ampak do tega uspeha, da si točno to, kar si. Da ne dovoliš več, da si izbral srečo svojega življenja, da ne dovoliš več, da te pokriva okolje, sistem, situacije. To ne pomeni, da ne bodo v življenje prihajale situacije, da ne bote mogli v okolju živeti, da bote se izolirali. Daleč od tega. Ampak vas več ne bo vrlo iz vašega tega centra povezanosti s samim seboj. Zato, če imate problem, da vas stvari hitro vržajo iz tira in sledite nečemu in čakate, kaj bodo druge, tak recimo veliko krat je zdaj odločitev, kaj narediti glede vsega, testiranja, otroci v šoli, kaj narediti, v službi, ampak enostavno, jaz bom počakal pa da vidim, kaj bo večina naredila, pa še bom jaz pol to. Bistveno sploh ne slediš, kaj ti ta situacija prinaša, ali kaj nekaj dobro, kaj je slabo, ampak enostavno nečemu, kar slediš, pa čakaš. To je enostavno, ne zmoreš sprejeti odgovornosti in si nekako si zmeden, neodločen in pol pač, ja, so pač rekli tako, pa bom naredil tako, ja, ne vem. In pol se ti začnejo stvari dogajati, še bolj plavaš v svoje lastne dreki ali pa še večje probleme si, ali pa enostavno obnemiš in sploh ne vidiš, da padaš v večjo breme, ampak misliš,
Ja, vse je tako isto, kot je bilo prej. Ne, ni isto. Se začnejo spremembe v tebi, okrog tebe in to tudi posledično zaradi naše te neodgovornosti, neodločnosti, zaradi naše zmede. Vplivamo tudi na odnose v svoji družini, na odnose v službi, s prijatelji ali pa tudi na odnose mimoidočih. Enostavno se ljudje sploh, če grete po ulici, v park ali kakorkoli, vidite, da se ljudje sploh več ne pogledajo. Tisti, ki pa so zavestni, ki so v akciji, ki delajo nekaj za življenje, te pa znajo opazovati in te bodo vas pogledali, to lahko vidite v majhnih otrocih, se kar očke prižgejo in vas pogledajo, se kar nasmejijo, pomahajo, še rečejo kar, ker oni so akcija, aktivnost. Oni ne zberajo, kar bo padlo z neba. Oni vzamejo točno tisto, kar imajo, ki lahko izkoristijo v tistem trenutku, pač igračo človeka, kakorkoli, tak bi lahko mi. Ampak ne, ker pač smo pokriti z nekim razmišljanjem, z nekimi vzorci, sledenje nečemo in čakamo. In če vidite, da vas to bremeni, lahko pošljete SMS na 3900 z velikimi črkami Astro Akcija, da vam aktiviramo podporo, da lahko greste, jaz bi rekla, da izberete vi svojo pot, da ne izberete poti pač tam, ko grejo drugi, ampak izberete svojo pot. Lahko gre vaša pot v isto smer, kak veliko ljudi, ampak to ne pomeni, da grete v čredi in sledite nečemu, ampak sledite v čredi vsak svojo pot. Zato lahko tudi pokličete na 090-7785 in vam skozi terapijo pomagamo ozavestiti ali priti do tiste blokade, ki vas najbolj bremeni ali pa je lahko je to tudi iz preteklosti. Ali pa tudi plus tega se vam aktivira podpora, da začutite podporo svoje duše, da se v vas aktivira ta energija sonca, energija notranjega otroka. Letos je leto, jaz bi rekla tudi, da pozornost damo svojemu notranjemu otroku, da pogledate, to vam zame minuto, dve ali pa še manj, da se spomnite, kaj ste si kot majhen otrok zelo želeli? Kaj ste si želeli uresničiti? Želje je bilo veliko, to ni bilo otrok, ni imel samo ene želje. Redki so, ki so imeli eno željo, ampak otrok je imel neizmerno želj in te želje se v vas ponovno aktivirate in jih lahko za svojo s to priložnostjo, ki vam je daje trenutne situacije, naredite maksimalno, če ste aktivni, da ne čakate, da bodo drugi nekaj naredili, da se ne trudite brez, jaz bi rekla, da daješ energijo, oddaješ energijo, a za svojo situacijo ti je pol zmanjka. Zato ne da bi odlašal, ampak vsak pri sebi najbolj ve, kaj je tisto največje breme, recimo, kaj ga bremeni, ali ga to bremeni partner, ali ima probleme z svojimi otroci, pa ne ve, kak bi, ali ima probleme z situacijo z sodelavci, ali neka situacija, ki te je strah, recimo, če s kakimi temi s policijo ali z sodiščem ali razgovor za službo, pa čutite neko stisko in bolj, ko že tak stiska pride, ko že več ne veš, pa rečeš, ah, pa naj bo, kaj bo. Ne, pa čakate pol, ne kaj bo, ampak grete, se predate tistemu, sprejmete situacije taka, pa da vidimo, v katero smer gre. Da grete sploh pogledati, da vidite pol, kje iskati rešitve, ker včasih sploh ni, vidite neki problem v neki situaciji, pa sploh ni problem, ampak je rešitev. Zato veliko ljudi ima strah in zaradi straha obnemi, obstoji
in ni te akcije, da bi stopil korak naprej. In zato imate možnost, da vam skozi naše terapije, skozi energijski pregled se pogleda, kje je tista blokada, ki vas ne spusti. Jaz bi rekla, tako da ste ročno zategnili, pa niste spustili, vi pa pride želja, volja, ampak če je ročno zategnjena, pa se spet nič ne zgodi, pa že probate korak in to vidite najbolj, ko želite neki korak narediti, so zelo težke noge. Tako da vam noge enostavno ne dajo, da stopite naprej, zato ker bremzate sami sebe. In zato lahko skozi terapije vam pomagamo, da se to sprosti, da začnete hoditi svoj lasten korak. Ali pa na 3900 z velikimi črkami astro akcija, da vam naredimo terapijo, podporo za tisto, kar najbolj potrebujete. Lahko je za 3900 astro akcija, napišete ime plus tisto situacijo, ki bi jo radi prvi aktivirali, rešili. In bolj se, kot nekaj eno spusti, se začne tudi drugo reševati, če je več situacij. Zato ne imeti straha, pa ne razmišljati na vse tiste probleme, recimo nimam denarja, nimam časa, kaj bodo rekli, če bom to naredil ali pa jaka pa če ne bo tako, karkoli, ta dvom te vedno odmika, da ne narediš točno tistega, ker v tem trenutku, če gledaš to oddajo, lahko v sebi začutiš podporo, ki teče skozi to oddajo, da se v tebi aktivira akcija. Akcija je lahko samo to, da pošleš SMS, da lahko pokličeš ali pa svoj problem ali situacijo izraziš skozi svoje grlo navzven ali napišeš na list papira ali pa se izraziš točno tam, kje je potrebno. Zato bodi buden, aktiven, ne čakaj, da pade z neba. Kot tisti pregovor, strela z jasnega neba, zato bodite pozorni, da se kaj takega ne zgodi, da pričakujete, da bo kaj z neba, ker pol lahko pride tisto nepričakovano, ne tisto pričakovano, ampak pride nepričakovano. Zato vam želim, da ste aktivni, da sodelujete in si pomagate tudi skozi barve. Kot sem rekla, bela barva je tista za srečo, rumena in pa zelena pa po feng shuiu privabljata blaginjo in pa uspeh v vaše življenje. Zato si pomagajte skozi barve, skozi obleke, skozi hrano, skozi naravo, ker barve so okrog vas. Lahko tudi rišete, karkoli ustvarjate. Najbolj pa opazujte otroke okrog sebe, pa boste videli, kako so oni aktivni, kako so uspešni, pa ne jih pri tem zavirati, bremzati, ne jim potegniti ročne, ampak opazujte. In ob tem, ko to opazujete, opazujte svoje občutke. Lahko da vas spomin vrne v vaše otroštvo, da vas spomni na kaj lepega, tudi na manj sočnega lepega, ampak tisto manj sočno lepo vam lahko največ da odprete tisto, pogledate in si rečete, ok, to je bilo, ampak zdaj lahko to spremenim. Zato bodite aktivni, naj se začne v vas akcija in lep pozdrav. Nasvidenje.